Lep pozdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Oddaja je še zmeraj ista, čeprav je druga sezona, namenjena smehu, zabavi, dobri volji. In danes nas čaka vse. Youtuberi, pevci, komiki, lepe ženske, televizike. Komaj čakamo to oddajo. Ja, te pa začnimo. Gremo z nami. Pridite. Lepo pozdravljeni ponovno v oddaji Tine Time Show. Svetlana je tukaj, tudi moji gosti so tukaj. Tako da lahko kar začnemo. In začnemo z damami seveda. Moja soborka iz Bog ne daj, da bi crknil televizor, Mateja Nabršnik. Povej mi, kako se ti je življenje obrnilo. Potem malo sem te pogrešal. S Kocmanovo sta še skup. Ja, sva še skupaj. Ja, Bama se se lepo reža tam. Ja, glej, enako. Tako da pogrešamo, ne? Pogrešamo, ja. Malo pogrešamo to druženje. Ful več ne gledamo toliko televizije, tako da mislim, da je gledano v Sloveniji padla, zato ker mi dve ne gledamo. Samo petek, po soboto ob 9:15 še gledaš, ali kaj televizijo na samo TV3? Samo to in potem tudi ono za nazaj še pogledam še. Še ne, pogledaš, ogled nazaj, ker to se tudi šteje v gledanost, tako da ti kar klikaj, to dalje, ja. Valjda, si zato pa imaš drugo sezono. Evo, danes smo ti zbrali dva lušna fanta, gremo na tvojo levo, Urban, pozdravljen, Urban Vidmar. Nova zvezda Slovenije, ne, tisto te je malo izstrelilo. Kresnica, reče jaz. Malo te je izstrelilo v orbito, pozdaj pa že, videj. Proti milijonu gre, ogledi pa tako, ne, koliko čuje. Ja, zdaj imamo s Kalipso bendo, smo naredili zadnja, pesem je naredila 600 000. Zdaj pa še raste, tako da bomo videli, ja. Kaj, bite kar naro od YouTube-a, ker to so že lepe cifre, ne? Ne, mislim, v Sloveniji sploh ni monetizirano to, tako da ti imaš lahko 15 milijonov, pa ne bo dosti, ne. Imaš pa prepoznavnost, ne? Ja, prepoznavnost imaš, samo koliko jaz vem YouTube-u, to bomo... Ja. Kaj, če bi mi to vprašali, sem prišel na teme nazaj, Marko, ta Marko Pušnik, pozdravljen, ti si jedno... Žadjala, ampak dobro, kaj? Naj bo, ne, primke, primbo. To smo neki Toni, ne, Toni, ali kaj je bilo? Dva Marka, to malo Marko Pušnik prijedno naslednjo. Jaz bomo vse tužo daj krivel, se kličem. Prej sem ti rekel Matej, ker sem Matejo Nabršnik, tako počasi ima trof. Si pa eden jačih youtuberjev pri nas, povej mi, je to samo prepoznavnost, ali počasi boš tudi nekaj začel služiti? Je primarno prepoznavnost. Nekaj plača YouTube, po 1000 naročnikih naprej se lahko monetiziraš. Koliko si ti, na koliko, Jurjev? 38 000. Oba, to si v Sloveniji izbral. Imaš tudi tuje kake? Mogoče kakšen par Hrvatov, to je pa to. Hrvati vse kliknejo, ne? Ja, oni imajo radi dobre zvide. Radi slovensko krade, veš kaj je. Ti si v bistvu rekel, da samo njega gledaš, ne? Da, ne da je... ja, to je rekel predajal, vsi slišiš. Ja, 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 predajal. Sem videl, pa sem upihal na dušo, da se hecam. Ne, jaz sem velik fan, ko rekom, sledim, pač... Fan zna, ne? Pa tudi prvi si na treningu. Ti pa izkoriščaš... Vsako toliko, vsako toliko. Ti pa izkoriščaš njegove videe, ne? Čujem. Ja. Za rojstnodnevna voščila prijateljev imam video posnetke, ki so vrhunski. Ja, kje to najdeš? Ja, povej, kje najdeš? Gre neki dela. Ja, v iskanju, koliko časa to... rabiš, da res kontent narediš? Koliko daš kontenta ven, recimo, na mesec? Tako, trudim se dva videa na mesec, ki naredite, ampak ne koliko rata vedno. Koliko pa ti vzame, recimo, tak en video? Konkretno, so... en video je en teden dela. Vsaj. Ampak... Če že hočeš biti, ne, prepoznavn, te moraš en teden delati, en video, ne, ni drugi. Nekaj moraš vložiti dela, brez tega ne date nič, ja. Urban, se strinjaš s tem? Uf, ja, še bolj, ko rekel, posebej mi, ker začnemo, recimo jaz, ker snemam spot, to traja tudi mesec in pol, ne, če češ, da vse, seveda, itak. Ker jaz tam berem piko, da tudi včasih se zberejo, samo to je v Ameriki, ne, ko jim dao 6 milijonov, vržejo v njih, pa pol v 3 dneh naredijo taki video. Ja, ne, ja, je to pa nas mi, ne, to je treba načrt, pa postaviti se, zdaj tle, tukaj, mislim, da Slovenija, pač kvaliteta te popelje nekam, ne. Pa se mi zdi, da smo začeli malo bolj kvalitetne videe delati, ne, ker tisti, kaj, ki je bila Golica TV, pa ono, ko so se stari videi vrteli, ne. To še je. Tisto, ja, ja, vem, da je še, ampak jaz ne gledam več, ker zdaj imamo dobre videe, ne. Ja, ja. Ja, Urban, ja, video spot je. Ja, če ne propadaš, ne, se nekaj rekel izvajalcov. Je video tako pomemben? Itak, se isto je tukaj tle, recimo, če si ti oddaja, ki ni kvalitetna, preprosto ni gledanost in tudi ne bo oddaja. Isto je za stand-up, isto je za karkoli počneš, tudi če si smučar, karkoli, če nisi neka kvaliteta, pač se zveda propade. Dober video, mogoče bo gledali lih zaradi video, ne? Ja, itak. Ja, se jaz ga večkrat pogledam. Lepe punce bo se bo gledalo, če bo zanimljivo. Ne znam, to zvijo, pa kaj zvijo, recimo, Ines Airbus, recimo sem gledal zadnjič video, ko je ogled 3 milijone, pa gledam, ne, če je dober video, bo folk pogledal, ne? Ja, in... Koliko imaš ti, recimo, največ na video enem ogledu? Mislim, nek 600 jurjev. 600 jurjev, ja. Pikola. To je močno. Slakonja, tam si blizu njemu, ne? Aha, ne liha, ampak ga. Kaj meniš o teh videih, so ti všeč? Njegovi? Ja. Kot kjer, ja. Najbolj všeč mi bil Putin.
Putin je bil, ne, stisnil, ja, samo meni se zdelo, da je najboljše glih na začetku, da ven, ne, pol, malo se je začelo, ne, ta ja, Melania je že malo, ne. Melania je, što niti Trump ni bil toliko všeč v resnici, malo je bilo tako predvidljivo, pa na silo, ja. Oni Putin je tako lepo vun pao, da jaz sem mogla. Tega pa celo jaz gledala. Sigar, ne. Tako so vse res super, što so bili cool, še muzika je bilo v redu, tam mu je vse ratalo, pol pa ne vem. Se to je to, neko, probaš zadeti tisto, kaj si uspela, ne? Mislim, človek, ki bi kritiziral glas, je to problem. Mislim, da je ono, ne, ti prvič imaš ful idej, ogromno idej, ogromno idej. In pa več, ko daš ven, težje je dobiti nek originalen, dober material, da je zmeri nekaj novega, ne? Sigurno, je kaj na YouTubeu, kaj še ni bilo, recimo, ker take stvari, ki jih ti delaš, tudi verjetno delajo tuje, ali si dobil idejo kje druge, ali se te na tvoji? Ne, ne, idejo sem dobil, ko sem našel en komad. In sem rekel, to moram komentirati. In potem sem rekel, če jih naredim več. A kopiraš ideje ali pa sami? Ne, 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 se to trudim ne, čim manj. Ne, prva ideja samo, ne, ono je važna, pol pa če si kvaliteten, lahko na eno štepaš. Ja, se trudim čim manj se zanašati na ene iste stvari, ker tudi postane dolg čas tebi, ne. Ja. Čim delaš nekaj, kar te ne zabava, se bo čutilo v kvaliteti posnetka vsega. Poleg tega ljudje stopnja pozornosti ni več taka, ko je bila včasih, ne, preberemo naslov, mogoče še pod naslov na YouTubeu isto. Ja sem že rekel, ne, ko dajo naše video gor na YouTube, ne, od dodaje, ne, pa dal mene, mojo faco gor, nekdo bo na to kliknu, ne, dajte Svetlano, ne, gor pa bo vsak kliknu. To bi malo pomagalo, to bi malo pomagalo. Ja, to, ne, dajmo malo marketing, TV3, Jesus Christ, ne moje face naprej, ne, to. Lako si pa ti pa z lasuljo, ne, to bi tudi pritegnilo, mogoče, ne. Še vedno, tu če imel lasuljo, ne, pa mnoge, pa tako. To bi znalo kje prodati, to bi, če drugo bi rekel, kaj, to je vedno cool. Ja, moški v lasulji se vedno znal prodati, ne, če bi, mene bi lahko prodal, ne, koliko bi dobila za mene tam v Ukrajini. Jo, težka bo, veš. Pustimo, zdaj rublje, pa vse tisto. Kaj če mi malo začeli še malo vprašanja, je taka drugačna, ja. Da? Prva igra nikoli nisem, jaz vam povem, čega nikdar nisem naredila, vi pa govorite svoje, sem ali nisem. Tak, da ima malo. Nikoli nisem pila alkohola pred 18 letmi. A, Slovenci smo, tak da toto vprašanje je dokaj nepotrebno, ne? A pa gremo tak, koliko si bila stara, ko si prvič pila alkohol? Ker vem, da nisi bila 18. Kaj te vem, pa veš, kak smo mi generacija, kot je že mama dala dudov šnops, tak da... Ja sem štajec, tak da nula dvaj vzako, ne? Mislim, da sem pila alkohol za svojo voljo, ne proti svoji volji. Kira je bila prva pijača, ki smo jo zasovražili, da smo se... Beldežvor, osnovna Beldežvor, šola. Kaka nagražna barada. Vlak resnica, kaj smo se že neka šli, neka resnica. In to smo igrali in smo bel dežur pili, to je bilo. To imamo tudi tu, ja. Kako je resnica ali izziv? Ja, to je. Bel dežur. Ja, kaj to? To je taka breskvina zadeva, veš? You're so last year. Prozorno, ja, sladko, ja, kot pes. Od breskve. In ko se od tega napiješ, je ko šampanca naslednji dan, ne, glavo ti hoče raznesti. Ja, ja, bel dežur, odlično. Za mene je bil, kaj je bila mene prva, navadno belo vino. Ker je moj foter rekel, takrat so bile druge generacije, ne? Če se ga že boš napil, se ga že z mano prvič napil in smo bili na eni trgatvi in mi je po deci. Če? Ampak zdaj na Primorci naprimer zelo oštro s tem, pa niti energy ne prodajo otrokam. Ja, se hvala Bogu, da ne. Ja. Nimate kaj tega sranja piti otroci, ja. Čakaj, imate tudi kofeina notri, kave ne smejo piti, potem si pa monstere zlivajo, ja, v grlo, pa se čudijo, zakaj so nesrečni, pa celi napeti na koncu dneva. Urban, ti, ki je alkoholna, te je prepričala, da je nikoli več naš proba? Ja ne vem, koliko ne vem, če je bila lih samena tis večer, ma mislim, da jahr sem je zameril zelo. Jo? Ja, smo šli preko limita. Kako si je, a ja, 7-5 zelišče, notna ena ti je šla na jetra. Ja, dobro, tudi če bi bila samo dve zelišče, koliko, če spiješ preveč, ali nekaj. Samo jeger, jaz zeznut, ne, tako kot psince mi zdi, ne, tako ona prvi trije, o, dobre volje, četrti pa te najenkrat vrže preko. Coca-Cola skrije vse okus, ja. Ne, pol pa prije za tabo in... Ja, ja. Ni najboljše. Pa srečno. Ti? Čakaj za malo, da nevam zdaj. Mene se najbolj zamirila neka vodka sadna, niti nečka bila, ki je melona ali nekaj takega. Kakšna Kehlevič, da je vječa. Ja, Kehlevič, ki sem gledal, tisto vbuhne. Ja, ne, ker vedno, ko si mora punci nekaj kupiti, to kakaj lepa flaša, pa 8 evrov, je dobro to. Ja, ja. Po ceni so bili alkohol, so imeli in takrat se je pilo, ko sem bil v srednji, to je nikoli več. Ja, ne. Ljubi Bog, to je najslabše na svetu. Ja. Ste hodili v srednji vun tudi tako ono, med odmori pa si naročevali, ker mi smo, ne, tako je bilo grozno. Med odmori ne, to ne toliko. Mi smo med odmori hodili, pol smo zamudili eno uro, pa tako. Maribor. Maribor. Na Primorskem podobno. Ja, ti Primorc, ne? Primorc prije Not Studio, se vsede, prvo kaj reče Maribor šampion, prvo reče Radio City, to je najboljši radio, pa je Mariborski, kaj če ti? Ja, Radio City ima tako rad posebej tega, kako smo rekli, kaj se rekli? Reporter Milan? Reporter Milan, meni mi je, jaz si očen, ker ti stavljam. Pa ti priješ v gosteh Maribor, če ne moreš nekaj reči. Ja, se veš, da si možno ljubiti. Ja, sam to sam rekel, ker ima kaj. Kero strahu spoštovanje. Ja, čakaj, malo gledajte štaj, nisam imeli strahu spoštovanja. Čeprav Primorci tudi.
smo skupaj Ljubljančane tepli, včasih tam na morju se spomnim. Ove smo vsi mrzli. Včasih, veš. Ni to v naših časih, veš. Ja, ko smo se še lahko tepli, ne? Zdaj se več na morju. Zdaj si ga ožbo, zdaj ne. Ajde, naslednji, nikdar nisem plesal striptiz. O, ja si ga že. Nikdar nismo zaplesali striptiza nikomor. A ja. Jaz imel že ono tisto, vedno je bilo pogovor. Je bilo uspešno? Ja, je bilo uspešno. Ja, ja. Je bil zadovoljen. Ne vem, Tikola, jaz sem se samo obrnil pa mu pustil, da se sam izrazil. Tako da. Je bil zadovoljen. Vprašanje je bilo na... O striptizu, Urban. Imaš neko postavo? Dobro, ni lihče. Če ni majca, ni lih nekaj za pohvaliti. Je, pa zato so majce. Ja, bi mogel, ja sam, ne. Veš kaj, moški strebošnjaki so samo tak ne samo zavestni, da se ne upajo dobre majce k bazenu obleči. Samo to je napaka njihova, tak da nima smisla. Je, črna majčka pa to. Rešeno. Neko roko mašta, tu je, tu tak da ono, moderno. Neki. In ni bilo želja za striptizom. Ne vem, mislim, da je bilo za forum, hoče, ki je v srednji šoli, osnovni šoli sam. V srednji šoli, že ste vi striptiz plečali, dobro. Ja, pa tako. Mateja, si šla delati strip pokra? Ne, nikoli me nisem mogli na take stvari nagledati. Pa tudi zdaj, ko so vsi ti pole dance, tečaji, pa kaj jaz vem kaj. Ne. Kako dolgo si s tvojim? 10 let, ja. Mater. Ja. Lepo se odpoveda orgazmu. Ja, vidiš ti zdaj to, pa še nisem plesala. Morno dokladiti. Marko, ti si imel kdaj to? Čast, da si zaplesal lahko kateri, da si je želela, ali celo, da je katera tebi zaplesala. Ja, meni so plesale, to je definitivno bilo. Zdaj, jaz pa dejansko se ne spomnim, če sem kaj verjetno v kakšni zafrkanci. Kaj si, čemo mi, ne? Ja. Moška telesa so tako, razumeš? Koliko briga, zdaj, koliko briga. Pa koliko se slečeš, se nekaj binglja, razumeš, ne? Žensko pogledaš, o, vse je na mestu, razumeš? Večina punc bi reči gleda druge punce, ko plešajo, se meni zdi nekako. Definitivno, je. Definitivno. In to je sploh zmaga, pelješ punco, gledaš striptiz, to pa si zmaga. To pa je en večer garantiran. Ja, ja. Kako pravijo, ni mi važno, ki dobiš apetit, dokler doma ješ. Točno tako, točno tako. Gledaj ti Sam gre na televizijo, to ne. To nije, to bom sedm nek. Gremo, naslednje, nikdar nisem imela nobene depresije. Aha, to smo se prej pogovarjali. Nikdar nismo bili v depresiji, ne. Vi ste še malo mladi. Svetlana je tako, kaj je to depresija, ne. Ja, ne verjamem v depresiji, to so ljudi, kateri imajo preveč časa, glej. Res mi zanima. Ti, ko si bila 25-letna lušna blondinka, si vedela, kaj je depresija, ne? Pa, hvala Bogu, naj traja to razmišljanje, upam, da ti bo trajalo do 80-letnega. Kako smo te vsi pogledali, ko si rekla, da bi se uvidi je ti. Urban, si premlad ali si živel kdaj? Ne, pač sem imel tako, vsak človek ima neko slabo obdobje, ne. Zdaj, če pa tu traja... Moderna doba v to pahnila, misliš, da? Gledamo Instagram, wow, glej, kak so vsi bogatejši. Definitivno je pritisk nekako, ne. Vsi, tako rekom, bilo kjerega tega influencerja, če gledaš, vsi imajo avti nad 100 juri, v bazeni, vile, vse. Nek normalen človek pa živi pač v hiši ali na podeželju ali v neki v Ljubljani ali neki, tako da ta neki ja, malo ljudi, se ki se občuduje, imajo do sveče, pa lahko da pride do tega. Ne, samo ne se primerja z kontroliranim, nadzorovanim življenjem na Instagramu z drugimi, zato ker nihče ne daje gor slabih stvari. Kako boš da ono, se jočem, ful sem v bedu. Jaz sem nekaj dal, ko sem odkril, da imam alergijo na rakce. Sem dal sliko gor. Na rakce, smaš alergijo? Čisto rdec sem imel in bula, ful dobra slika. Prav ono, ko je v filmu, pa to... Bule sem čutil, ko sem se tipal po lasišču, sem imel bule, po vsot. Pa to lahko... Najenkrat rataš alergičen, ne, koliko jaz vem, ne. Tako sem imel že malo prej težave, ampak malo. Sem pojedel par rakcev ali pa sem se jih ful nažaril in sem bil par pikic na obrazu, kaj takega. Zdaj pa nazadnje sem se jih nažaril poleti, šel na fuzbal, kar naenkrat, ej, ti si v redu. Zakaj? Cel rdec in sem se prav slikal, da se vidim, rdec sem bil konor, bule povsod, zgledal sem kot manj celulit na obrazu. Čisto nenormalno. Pa prej na Facebook, pol pa k zdravniku, ne. Ja, seveda, čakaj, zdravniki eni lahko umrejo tega, tako da za biti grdo. Zdaj, že Louis C.K. je imel, ne, se zelo žalost, ne, da ljudje... Da Rašido. Da ljudje umirajo, da Rašido, ampak, ne, če te Rašido bije, mogoče nisi bil namenjen, da si živ, ne. Mogoče, če nekamo skrbeti, čez eno generacijo smo rešeni. Dajmo, samo etikete odstranimo. Varnostne etikete vseh izdelkov, pa se bo problem sam rešil. Genski bazen se bo spucal v nulo. Še imaš kako vprašanje za nas? Nisem odgovoril na vprašanje, jaz sem kar preskočil. Da, greva, ja, jaz sem alergijo nadskočil. Ja. Kaj sem imel zareči? Depresija. Ja, jaz sem hotel biti depresiven, oziroma sem mislil, da sem, ko sem bil v srednji šoli. Ker je bilo popularno biti depresiven, pa imeti svetobolje. Ja, dajmo se ja, ker... Poslušali smo njete, depresija. To smo, takrat... Tota generacija je to malo zezna, ne? Ker biti depresivn je nekaj normalnega, ne? Da pa to romantiziraš, ne? Ja. Je pa malo fucked up, ne? Ne, to ni bolje ono suffer.
To je nekaj drugega, ne? Ja, Safer emo pičiš, god, ne? Pa to, ne? Ja, način ja. Življenja, ne? Ja. Odnesi me. Srednja šola, pa vse v črno, pa dol, predolgi rokavi, pa... Dobro, pa to je stil življenja, ja, ne? Takrat, razumeš, potem vseeno greš zvečer, vem pa veš, zakaj si tako blizu. To je drugo, po mojem, ko prideš do neke meje, pa tak pri 25, 30, še imaš neke cilje, po pa si 40, pa mogoče tega ne uresničiš, pa te vseeno malo naredi... Jaz nekaj godi, da si dosti prihodnosti se ti poruši, ne? Ja. Predstavlja si, kaj zvem, prvo ljubezen, to konca že se to poruši, ne? Ni tak, ne zgradi novo. Čak, Erik, se znaš, ko jih boš dala skozi, kako lahko zgraditi. Moramo razmišljati, ne? Ja. Nauči nas. Kisel je za mojo življenjsko zgodbo spet razlaga, še sedmi mi. Ok, gremo naprej. Nikoli nisem imela tatuje. Aha, tatuje smo rekli, da bomo malo zato, ker si ga videla tu, ne? Tak si jih dolgo gledala, ne? Ajde, zgodba za tvojimi tatuji. Eden več? Ne, sam en, ha. Enega ni ono beden, ne? Ja, ve, to je ono, to mi je že ta, pri katerem sem delal tatu, na Tajskem smo bili, mi je pa delal z bambusom, 16 ur imaš špiko, ja. 16 ur? Ja, sem mislil, da že... Ja, ima prav špikanje. Če ne pa bilo... Ne mu je bilo všeč sam proces, veš? Kako to dela? Kako to prav dava? To mi je da bambus, pa pa ima sam eno ihlo, ne? In pa ti ima tako kladivce in sam... Torej, to rečujem. Tega še nisi niti zle. Pa v čem pa je fora? Da boli. Bolj natančno. Bolj natančno, ne? Ker nekaj mora biti. Pištola, tatuja, ima več igel in ti bolj cefra maso, ne? Zdaj pa tle, ker je pa ena igla, lahko dela dosti bolj detajle in prije pač bolj kvalitetno, sem traja več, ne? Koliko ste dal za to potem? Pa to na Tajskem ni bilo skoraj nače, nek 350 ali pa kje ta, zdaj če bi bil tukaj... Si ziher, da ni hena? Bomo videli, ne? Ja, ja, vse sem je zlahal. Po mojem, ali sem mu ni dal, ali ne vem, kaj mi je naredil sam, struntle nima. Ali sem mu ni dal, ali ne vem, kaj na fora, mi nam sam tle strun nima. To je bilo 150, ne, da se tere one poste. Na to škonto, ajde, dobro si. Mateja, ti se rekaj, imaš na hrtu nekaj, koliko jih imaš? En napis samo, to je bil moj začetek, ono, da sem potetovirala. Meni je to ful všeč in sem si želela cel hrbet in sem si dala tak no regrets napisati, ker to je eno moje vodilo v življenju. V angleščini ali v japonščini? V angleščini in dejansko to piše, ja. No, ja, enkrat mi je en rekel, stara, kaj imaš ti na hrbtu? In točno to je rekel, no regret. Ne. Ja, to moraš baziti, to te še nisi. No, potem se pa vstavila, ker sem spoznala mojega dragega in s njemu so ful grdi tatuji. Grdi tatuji na ženski, malo ga le spravi k sebi, ne? Okay, takoj, ko nima tatuje, pa nima daddy issuesov, ne. Tega nočemo. To je preveč zrelo. Tako da to je to. To je en. No, tablica, napis. Jaz sem trenutno na treh. Pa ti? Jaz sem na nuli in nula. Mislim, da bo tako ostalo. Nisem fan tatujev. Nikoli nisem razumel, ko se lahko odločiš, da boš neko stvar gledal celo življenje, ne vem. No, gremo malo polarizirati, ja. Mislim, eno imam eno prijateljico, bivšo prijateljico, ne vem, ki se dal tatuirati psa na nogo. Aha, to so pa oni bedasti tatuji, ja, in ta pa se tem umrl, valjda, čez par let. Kako je njenega psa, recimo, ki je umrl, ja, ali ga je vsaj trofov neko? Je bil še živ, ko se je tatuirala, ampak po njo umrl, ne? In zdaj sem se zmišljal, kaj vsakič, ko dobiš novega psa, si boš dal novega na nogo zdravo. Ja, samo res, ja. Neke pasijo smrtnice bojo to zgledali čez par let, ali kaj, mislim? Halo, ja. Prosim, kupil bi psa, ker bi rad bil čez 11 let totalno uničen psihično. Mislim, da spolno vsak, če umrl je, ne vem, ne razumem poante. Zakaj ne more psi 100 let živeti? Moj pes mene preživi, nočem jaz njega preživeti, ne? No, ko smo pred depresiji, tudi neka psa ti mora umreti, pol še pa tako, da lahko vse čutiš. Nimam psa, veš? Nimaš puljega? Pa ne bom imela. Ti bo kupil enega bulanega, da bo živeti. Ne bom imela. Ma kdo kaj doma? Od živali? Ne več, imela sem psa 17 let, zdaj pa pač ni časa, ker to je tudi... 17, to je že neki rekord, ne? Koliko psi ponavadi? Pudli živijo. Aha, kot in mali hudiči so kar, ne? Jaz imam mačko in sem spustila jo in je prišla nazaj. Sem spet jo spustila, pa spet je prišla nazaj, glej tu. Tako da, pa moja bo ostala, veš. Glej, tak mačko dobiš, ne, koliko jaz vem, nekaj naenkrat se pojavi. Dobro, pridi, tako sem jaz bil v bajtu, sem jaz 6 mačko okoli. Pa vedno so šle na moj avto gor, zato jih nijam, da? Lepo. Ok, zdaj pa počasi lahko gremo na reklamo. Na reklame, ja, koliko jaz vem. Hvala, Svetlana, prosim, kupujte ljudje, kupujte. Potrošiš to? Odlično, ego kapitalizma smo nahranili, reklame so za nami in kaj čakajo po reklamah? Ja, gremo zdaj na vice, tako da vem, da ste dobri. Da vas vidim, kakaj ste, imam veliko upanje vas, ajde, imam enega takega bogega bolj za začetek, da vas ne preveč utrudim. Kjer ga sem že hotel? Aha, mož, žena, poročena, ženih 20 let,
moš prijeti do zdravnika pa reči, doktor, jaz, zdi se mi, da moja žena ne sliši več dobro, ne, samo ne vem kak naj, ne, ne upam je reči pa, da bi prišla. Eko ni problema, postavite se za njo enih 10 metrov, ko bo nekje vam hrbet kazala, pa rečite nekaj, ne, pa če ne v nič, pojte bliže, pa dokler ne bo slišala, pa bote videli, kak slabo sliši. Dobro, ne, gre v kuhno, žena tam reže nekaj. Žena, kaj bo za večerjo, tak iz vrat dol, ne, ništa, stopi bliže. Žena, kaj bo za večerjo, ne? Nič. Pa stopi čist do nje. Žena, kaj bo za večerjo? Petkrat sem ti rekla, piščarec. Še dobro. Mož je bil gluh, Marko, ker se nisi nič zasmejal. Nek sem razmišljal o mojih vecih. To je tisto, zdaj si na trdnih, ne? Vsak ima tremo, ono, jaz se tako ja. Nekaj, vidim tujo komedijo in se sklopim. Ne moram poslušati komedijo, to je... Te pa dajmo tvojo poslušati, da ne boš sklopil, kaj si nam pripravil. Okay. Dva sem imel ogledanega, ga bom povedal tega rajši. Tvoj mora biti kao najboljši. Ne bo, so vici, tako da nisem jaz bil napisal, tako da je safe. Ja, ja, ni. Lahko probamo bade, če prvi bo slab. Ja. Pride en indijanec do doktorja, ker njihov poglavar ni mogel srat. Je rekel, da bo slab vic, že vic. Lahko razdor, lahko razdor. In pride do doktorja in reče, o, velik poglavar, nič drek. In on je, kaj, velik poglavar, nič drek. A, je zaprt, dobro. Dajte mu tablete, ne, na te tablete, na vsakih 7 dni naj poje eno in potem bi se mogel odpreti počasi, ne. In on, okay, okay. In on pa si je narobe zapomnil, on pa si je zapomnil 7 vsak dan tablet, ne. Je šel od tega poglavarja, nič te tablete nesel, pride nazaj čez 2 tedna, on je, kaj, kaj še vedno narobe, velik drek, nič poglavar. Lepo, jaz sem vedno želel imeti tako, ono, neko pošteno, eno tedensko, trebušno gripo, ono, da meni 6 kil daš dolj, ne? To s kolegicam rekla, ko so šle v Egipt, prinesi mi neka flaširanja, nikoli vode, razumeš, to je dieta. Dobar dan, prijazni Egipčan, podrgnite se malo v mene, ne? Lahko malo leda za sabo. Imate kaj doma narjenega vina. Daj bi lušen drugega, kome čakam, ajde Urban. Zdaj sem jaz, če vice, lih nisem moj forte, ne? Ja se, enega, da prije pa reče, samo vice govorim celo življenje. Ok, čaki, ko rečeš črncu, ki vozi letalo? Povej, hitro, jaz se distanciram, če bo slučaj. Pravilno, to je to, kak naj homoseksualec plav iz lesa. Tega sem poznal, sem nisem hotel pokvarjati. Se je spestilo svet, kako jaz poznam pokvarjeno verzijo tega, ampak to nismo rasistični, tako da mi je bil všeč. Odlično, lajkam. Mateja. Pa nisi me mogel ven spustiti, ne? Tak sem se, ono, delala mala. Nega si se mi skrivala, ja? Ko so spraševali, ono... Blonta si prdeča si, tak da moram te opaziti, prosim. Pa točiš ven, pa točiš ven. Groza, mislim, vic je moje življenje, ne? Ampak dobro. Pride cigan k zobozdravniku, pa ima same zlate zobe. Pa on to odpre. Pa mu reče zobozdravnik, ja, kaj te naj vam naredim? Pa reče, varovalni sistem. Se nima bakra notri. Zakaj bi pole rabo, nišče mu ne uspičil. Luškaro, Marko, daj povej še onega. A še drugega? Daj ga. Daj. Tri tipi se dajejo, čigava žena je najbolj glasna med seksom. In reče prvi, moja žena je tako glasna med seksom, da jo sliši cel blok. Reče, moja žena je tako glasna med seksom, da jo sliši cela ulica. Reče, tretji to ni nič fanti, je moja žena je tako glasna med seksom, da jo slišim jaz v gostilno. Auč. Ta je skoraj lahko resnična za kvalit. Vrejamo še zgodilo, vrejamo še zgodilo. Dokaj resnična je že dan danes, ja, ker se mi zdi, da ne znamo biti več zvesti. Ne? Ti, ko se reča 10 let, to je zdaj že neki rekord današnjih časih, ne? Si ne rekla zvesti, 10 let je nekaj čakaj. Mislim, ne rekla skupaj. Ja, skupaj. Mislim, pred se obremenjujemo s tem. Vse, ne? Res. Mislim, moraš imeti vodila v življenju, da kaj so tvoje vrednote, ki jih želiš pri partneru. Mislim, nikoli nisem ne stokala, nikaj ne gledala. Jaz sem igrala na telefon od mojega dragega igrce, pa mu enkrat nisem šla stvari pogledati, ker gledaj, če se mi akoli razumema. Pa poleg tega, če boš že šel brskat po telefonu partneru, kaj miš, da boš našel kaj takega, kaj boš srečen, da si našel? Ja, kaj miš, da si piše z bilo kom moje najboljši na svetu? Ko gre samo postrežno, se lahko nekaj zgodi. In ja, mislim, če imaš ti človeka, ki ti odgovarja v lajfu, to je to, whatever. Ja, srečno, srečno. Vidva sta našla že takega človeka? Najbrž še ne, malo zgodaj smo, ne? Magdo, resno zvezo? Ne, jaz ne, res, skoraj, ko sem imel punca, tako ono, ima eno, dve, oziroma dve, tako da pa smo bili res skup. Dve istočasno. Ne. Punca, eno, dve, tri. Ne, sam pa nikoli, kaj, da sem še mlad po moje, ker bo pršlo, kaj se ne. Kako pa si star?
25. Ja, da se bo začelo. Ne, jaz sem starejša. Moški so 30, pa rečem, kamo delali zvečer, ker če bi familijo začel delati. Počasi. Prehitro. Koliko je zdaj, ker ko smo mi bili, to je bilo ženske 22, 23 otroci, moški 25, 30. Kukjo. Zdaj pa jaz mislim, da za moška 22, 23 je čist komod. Komod, samo ni reče. Kaj ti misliš, da mi takrat znamo vzgajati otroka, da bi jaz pred 22 lahko otroka vzgajal? Ne, mislim, kaj pa pol pa, veš kaj, oni zgodni siroti, ne? To pa je tudi nelik. Hidro so samostojni. Ja, ma ja, so pa starši, stari, pa ne veš, ali to nona prišla, pa to. Po moje mlajši, ker manj razmišljaš, ne? Jaz zdaj mislim, ne? Za mlajši starši pa se potem spomnijo, Pikola, nismo še živeli, ne? Jaz sem s svojim tam malim, pa je 35, bom šla skupaj v disko. Ti si po moje imela vrejo tako, nekje pred 20-ih, ne? Ali kdaj si imela, ne? In zdaj si še vedno mlada in vse, tako si rekla, malo živost. Viš bo kar pridružil njihove ekipe in šla na disko. Jaz peljam, oni pa me časte, ne? Ja, vse tvojega. Sem videl, da je kar neki Jack, tako da bo mamici zrihtal, kak je prijatelje potem, ko bo mamica 60, ne? To je bil plan. Škje to. Ja, nisem hotel zdaj, da ti otrok 25-ih, ti ne more 11-letnih rihtat. Ne, 18-letnih. Malo zgodiš. Smo imeli kdaj kako razliko, tako v zvezi? V zvezi, ali? Ja. Smo bili kdaj z precej starejšim ali pa precej mlajšim? Ne. 5 let mlajša največ. Pa to sploh ni važno. Jaz sem kar imel, mislim, da do 15 let. Ja. Pa kaj te ni naučilo, da sem v Crkno TV povedala, da to ne gre? Ja, takrat sem si zapomnil, samo nažalost sem takrat že bil noč. 4, 5, 6, 7, vse ostalo. Daj, treba menjati nekje. Ne vem, treba je dosti potovati, imeti službo, ki te tako zaposli, da se manj se vidiš, rajši se imaš, ne? Ja. Pozabiš, ko nisi jih srečen. Ja, ono, a ja, mi dva smo skup, a ja. Dobro, vice smo zaključili. Kaj bomo zdaj naslednjo povedali? Gremo za naslednjo igro za Drega. A, za Drega, in ja. Imate vprašanja, pa odgovarjate. Naprimer, prvo. Če nočete, lahko bombonček pojeste namesto tega. Se nima bombončkov. Mamo, jih tam so, vidim. Mamo. Nih. No, če bi se lahko rodili še enkrat v katerikoli državi, katerikoli rase in katerikoli spola, kaj bi si izbral? Ha, kaj bi bili? Jaz sem že malo, sem začel malo premišljati. Jaz mislim, da bi se rad bilo keko malo plaže, kot mulat, tudi sem en, se mi zdi, in ženske in moški so lepi kot slika, pa ženska. Jaz sem bila nemške rase. Nekaj takega. Če sem taka ženska na plaži, ne, potem tudi, ker sem študiral, ne bi rabil nobene karijere, tako da če do 40-ega najdi, bi se pač bogato poročil, razumeš? Pa bi celo življenje. Mislim, da nemška rasa je najboljša rasa, ali kako? Ja, okay. Tako bi bila. Imaš par ljudi, ki jaz sem. Jaz živim tako na takem lepem kraju, na hribu hor, imam razgled. Pa že Slovenija je lepa, ne znamo je prav ceniti, ne? Kulje. Razviti smo, zdravstvo imamo, vse imaš, kako rekel, nikoli meni nič manjkalo, sit, nikoli nisem dobro, eni imajo več kot drugi, ne, ampak to je tako sej država, ne, kaj ne moreš, ne? Da primerjamo, ne vem, se s kršnim vzhodom, Tajska. Vse eno imamo malo prevelike razlike, Slovenija nijamo. Kako rekel, mrzik je, no. Ni prevelikih razlik? V Sloveniji? Ja, poslovič. Malo smo že spravili. To je sloh ni nič, kaj pa ne veš. Naprimer v Egiptu, ta bogi, kateri rodijo, nima potnega lista, oni je rabi. Samo bogataše lahko grejo v tujino, ne? Ja, in nimajo izbire, to pa je res razlika, ne? Isto ima in Nemčija in Avstrija in vsi imajo, samo pač gledamo, ne? Mi tudi govorimo, kako imamo katastrofalne avtoceste, pa pelje se ti v Köln. Če meni prišel kolega iz Norveške, pa je rekel, ti mate, mislim, da imate take ceste. Smo se opikalo, Norvežan to reče, ja, čak imamo dejansko. Govoriko, tako. Ja. Tako da, mislim, da je pomembno to, da pač pri sebi tak nekaj gledaš. Malo nam je še ostalo, ko smo se poštjarki vozili štatih, to je zmeri, razumeš. Tisto, kar je tam, tisto zmeri boljše. To je doba, tudi Instagrama pa teh depresij, kaj smo se premenili, vedno gledaš, oh, jaz pa tega nijam. Kateri pa država trava vam najbolj všeč? Katera država? Meni? Kih, sem jaz se bil, da mi je bilo najboljše. No, meni je bila Španija, ja, Španija. Zakaj? Ne vem, spoh, sveda so taki sproščeni, tako, ne, malo... No, angliško ne znajo, ne? Jezus, kraj Španci, ne znam angliško, petaljani. Ja, znaš špansko, mislim, hvala. Znajo špansko, sam jaz ne znam špansko, Jezus, kraj. Vse pa se neke pesmice naučiš, pa nisi gledal Esmeralde? Tega je solo. Ja, sem gledal sem. Vi, kateri bi država všeč? Pet video, še vedno ista, čuj. Jaz nisem videl dosti držav, dejansko ne potujem dosti, ker se mi ne da. Ne vem. Kam bi hotel?
Kje bi se rodil? Pa bi se raje rodil kot moški ali kot ženska? Kot ženska, da ne rabi delati. Res? Definitivno, ja, ja. Nekaj, jaz sem zelo hvaležen mojim genitalijam, da ne krvavijo vsak mesec. Ok, ta da del, ja. Bi, ja, rade, bitno seč, štancaš par frotov in si dober za življenje. In bit urejen in vse te stvari. Mi tip imamo tako kar... Ne, malo težko, ne? Pomisli naše jutro, kakšno je. Ustaneš, si umiješ zobe, ajde, pa se oblečeš in greš punca. Tri kavbojke imaš dve mikici, pa si gol. Po pet in pol ustat, en uro, nekapa. To pa tudi ni slovo, da priješ na vas 20 evri pa pijan. Lahko greš na roza večer v štirko, pa si tudi brez denarnice. Kaj tak, da glej. To si vsi mislijo, vse geji niso tak nori, veš. Če meni ženske ne kupujo pijač, to še ne pomeni, da mi bodo moški. Še vedno moraš biti privlačen geji, ne da kar si geji, ne ker sam ga zame, ima izbiro. Na zadnje nam geji rekli, da oni kar... Po vrste, ne, plače. Ja. Ja, tak je rekel. Ja, ker so ljudje s poštovanjem. Ja. So tu klapa, razumemo, vsaka ena runda to. Ja, hvala Bogu, če bi bilo pri nas tudi tak, da bi se z ženskami lahko tak zmenili, ne? Zakaj moramo mi vedno plačevati? Zdaj že plačate kaj? Zakaj pa bi rabili vas? Ja, ja se res, da ženske so, vse zmeraj so bolj tako, ne? Ne, dokler. Ja, res tako. Nobena ženska no nikoli srečna, ker noben moški no nikoli imel penisa, kak se že gre, ki bi ejakuliral gotovino. Čokolado. Oboje. Gremo naprej. Če bi izvedli, da boste živeli samo še en teden, kaj bi počeli ta teden? To je večno vprašanje. Ja. Jaz bi se verjetno prav pozdraviti, ampak dobro. Jaz bi šel na Tine Time Show, ker to je najboljši škrat. Pa na YouTube kanalite Marka Željava, gledaj. Parban, Vizvar, tako dobro, poje pa to. Gledali. Še boš prišel, če za mes bukera. To še vedno lahko, veš, gleda nas, mora iti gor, tako da. Ja, vidim. Ti boš imel še datumov tukaj. Mateja? Kaj bi počel? Nijem pojma. Nijaš pojma? Definitivno bi nekam šla. Na hitro. Ja, hodiš, naenkrat imaš sedem stvari. Ja, tri dni, da zgubiš, ja, ono, kam bi šla, mislim, meni je en boljših mest, kjer sem bila, pač mi je New York, tak za 2-3 dni, ampak bolj prid domov, pa... Ja, pa, ne rabiš mi domov, dva dni. Ne, vidiš, dva dni imaš še jet lag, tako da dva dni si v New Yorku in pojel od skoda. Po mojem bi tipično žensko hodila en teden samo v krogu, pa naj vedela, kaj bi najprej. Po mojem bi še zdaj zbirala, pa bukirala, bi šli tam, šli tam, šli tam. Šest ur si v taksiju, ker ne moraš nekamer iti. Jaz, če bi en teden živel, verjetno bi tisti teden delal vse, kaj nisem upal celo življenje. Probal bi vse, kaj si nisem upal. Od heroina do se napiti. Najprej droge. Ja, alkohol. Večer, ja, vse, kar mi je vse, kar odraslo življenje prepoveduje. Ne? Ko se enkrat moraš zresniti. Ti ne bi? Ne, šla bo predstavljala. Naredila tako iz enega Chip and Dale. Ne, to ne bi. Urban, ti imaš kako željo? Me ne vem, težko je zdaj spraviti se ven tjeden, sem ne vem, če bi nekaj daleč šel, ali ne, po moje tako... Ali bi se zaprl za eno, za en teden sobo? Ne, dejansko, ne vem, po moje... Dejansko nima nekih idej, da bi bilo zdaj neki wow, razumeš, pač, vse bi potrošil... Komaj čakate, da Urbana, on ima vse ideje sveta, kam vas bo pelo, hitro nekaj povej, kam jo bo... Ajde, te pa mora iti s punco nekam. Ja, ne, ma ne bi nekaj zbiral, družinca, lepo... Pozdravu, se družil s prijatelji, žurali ga bi, ne. To mi je všeč, da vedno znaš. Več gostov lepo poudarja familijo, pa ja. To je edino, kam bo ostalo do konca. Ja. Kaj češ iti proč, tako po mojem bi se rad prišel na familijo, kdaj bom šel. Nekam bi šel, tam bi bil, po mojem, tako sem rekla, jaz bi v krogu hodila en teden. Ja, po mojem. Kom saj. To je malo. Se, hvala Bogu, da ne vemo, kdaj bomo umrli, ne, ker nekak se mi zdi, to je lepa prednost človeštva. Ja, jaz sem, da bi bilo boljš, da bi živ, da bi vedeli. Ja. Misliš? Ma ja, zakaj, če se zavedaš... Ne, nisem mislil depresivne stile, sam... Ne, ne vem, kaj si misliš. Če se zavedaš, saj veš, da ni tako, ne? Koliko časa imaš, ne? Pač tako, ne, tako rekel, da izkoristiš. Ne, ti ne bi to nad glavo veselo, razumeš? Evo, bolj ti ena reče, veš, da ošči. Ne padem v depresiji, veš, se tu. Če čez 25 let, če gre, sam bolj, ko si pa na dve leti. Mislim, če bi nekomu rekel, da bo umrl pri 64-ih, ne bi lih do zadnje sekunde čakal za to penzijo, recimo, ne? Ja, bi izkoristil kar manje, ono, jaz sej bom. Ja, sam to je bolj problem, ne, ker bi pa življenje vrgo, ne? Gle, si priješ do 40-ega, čakaj, pri 45-ih moraš, zakaj bi se trudil, zdaj pol še nekaj, ne? V najboljšem primeru samo še 5 let. In bi užival 5 let. Yeah. Ja, kaj pa otroci tvoji? A ta, kaj če bi ti neha uživati? Oni pa... imajo zuživač naprej, za ta boja hoče, očekaj malo. A ta uživa. Oni bi uživali, ko bojo oni zrasli, gledaj. Yeah. Tako je. Na, gremo naprej. Če bi lahko pripeljali nazaj eno serijo, katero več ne predvajajo po televiziji, kaj bi bila ta serija? Ja, Breaking Bad, malo meta kukamo. Definitivno. Game of Thrones, sem brez zadnjih par sezon.
Kdaj smo nehali Game of Thrones gledati? Jaz sem nehal sredi sezoni gledati. Jaz sem pogledal do konca, samo jaz izgubilo ful. Ne, ja. Ja, potem, ko mora si on izmišljati. Osem sezon čakaš, kaj se bo zgodilo in pol v eni vse se zgodilo. Po moje bi pri Red Weddingu morali nehati. Jaz še nisem gledala. Ne, vse, hvala Bogu. Jaz sem si to pustila, jaz si pustim neke stvari. Tako, ne vem, Harry Potterja nisem nikoli gledala, pa enkrat bolniška pa vse dele. Jaz tudi imam tak raz. Maraton. Smo maratonci, ja, Grki bi bili hudo žalostni, starojo davni Grki, ko bi vedeli, da pravimo maraton gledanju serij. Ne? Jo, jo, gledaj, vse je šport, če ja, oni ples na drogo, šport te je to tudi, gledaj. Ne, za tebe nič, če ne plešeš na drogo, ti je skraj. Se nakvarjam športom, sem to rekla. To bi ni res. No, še katero serijo bi? Marko, kaj bi ti prepelo? Mogoče Sopranos. Sopranos, to je bila moja zbira. Yeah. Pa Hausa bi še jaz prepelo, mogoče nazaj. Pa Haus še je, nekje, na nekih nemških. Ja, se je, samo ni novih delov več, ne? Jaz bi Policija Akademija še en del. Sam da bila kvaliteta, ko bilo začetko. Še je bilo več. Ve, samo da bi bila res, tisto je bilo... Tega pa nem pozabo, res tisti film je bil ikonski. Tisto je bilo legendarno. Pa smo iz kina ven prišli. Še enkrat pa si gledal, oni ko je mačko vstrelo, ko ni hotla dol z drevesa. Oni ki je oponašal zvoke uničarac, tisto je bilo carsko. Svetovno, ne? Tisto si želel bi tisti tip, da bi delal tiste zvoke kumulo. Da bi jaz to. Eno vprašanje še bomo morali zaključiti. Ne, bomo šli na naslednjo če igro. Če bomo morali zaključiti, nema ovaj cajta za igro, za eno vprašanje še imamo cajt. Se bo hitra igra. Dobre, zdaj pa boste našteli čim več nogometnih klubov. A, to je za žensko. Ja, to imamo moški pa ženske. Lahko oba, vsi sodelujete. Da vidimo, kdo bolj pozna nas proti. Dejmo, začnemo z naših. Z Matejo, ajde. Mateja, pet nogometnih klubov. Jaz sem za Champions Ligo delala, pa njem pojma. No, vsi sodelujete. Nogometni klubi? Ja, ne, ženska mora najprej. Ajde ti, daj mi dva nogometna kluba, tuja. Imamo še minuto. Dobro, nekaj hudoc. Pa še v Barcelona, ki je še igral Ronaldo v Realu. Ja, Sampdoria, to sem zadnji zajebil tukaj. Sampdoria, Mateja, ki se mu ostavili? Gremo, nogometni klub. Bayern München. Dobro, Manchester United. Real Madrid. Koper. Arsenal. Maribor. Hit Gorica. Šampion. Ne, zadnju moram da... 40 sekund moram šteti. Ajde, gremo, Marko. Ta Union, kaj so neki. Ljubljana, vem, ko si kličil? Olimpija, je. Olimpija, ja. Kak ne všeč, da ne veš Olimpije na pamet? Ja, Union, ne, nekaj tega njihovega. To so pravi stand-up komiki gledal noho med skoze. Ajde, Mateja, boš si ti zataknilo. Enka Duplek. Ja, ziher, manjka Duplek, ja, pa še dober klub, malo verjetno, če so Štajerci. Dobro. Tečem jaz so Fluminense. Ja, naprej. Ti povedi, da robe zdali. Prva liga robe. Ti je Ronaldo igral Real pa Juve. Birca, Birca. Evo ga, da meni moj klub. Dobro, če imate više kakve klube, si jih zdaj med sabo do konca povejte. Mi smo zaključili za danes. Zabavno je bilo, upam vsaj za tudi vas. Vi uživajte še naprej vikendu. Mi pa gremo. Pa, pa. Čau, čau. Čau. Čau.